Словения сред страните, които отбелязват най-ниска избирателна активност на европейските избори в последните 20 години. Тази година кампанията на партиите е съсредоточена най-вече върху вътрешно-политически теми и теми, които не са пряко свързани с европейските приоритети. Slovenskih volitvah za Evropski parlament se letos, za razliko od vseh prejšnjih evropskih volitev, pričakuje višja volilna udeležba zaradi notranje političnih razlogov, zaradi tega, ker imamo hkrati tudi tri posvetovalne referendume, tudi zaradi tega, ker smo precej živčno zadnje tedne priznavali državo Palestino in za razliko od prejšnjih parlamentarnih volitev, kjer je bila udeležba okoli 30%, se letos na volitvah za Evropski parlament vendarle pričakuje precej višja udeležba. Če bi moral gibati, bi rekel med 40 in 50%, najbrž celo bliže 50%, kar pa je že povprečje pravzaprav Evropske unije in bo Slovenija nekoliko manj izstopala.